Power BI, kot ga je že Primož opisal, je analitično orodje, ki se poveže na podatke, jih v ozadju med seboj smiselno poveže in prikaže na uporabniku razumljiv in enostaven način. Znotraj Power BI-ja obstajata dva nivoja poročil. Prvi nivo poročil je ta, na katerem se nahajamo trenutno, to je nivo nadzorne plošče, to je visokonivojski pregled poslovanja celotnega podjetja oziroma poslovanja na tistih modulih oziroma področjih, za katerega je rešitev izbrana. Drugi nivo, v katerega bomo vstopili v kratkem, pa je nivo poročil. Na nivoju nadzorne plošče tako vidim za izbrane oddelke, na primer prodaja, finance ter terjatve in obveznosti oziroma področje poslovanja, kakšna je bila moja uspešnost v maloprodaji, kakšna je bila moja uspešnost v veleprodaji, kakšna je moja uspešnost v finančnem smislu, moj celotni poslovni izid, prihodki ter odhodki in pa moja trenutna vrednost terjatev in obveznosti ter struktura zapadlosti in nezapadlosti teh terjatev. Vsak kazalnik ima seveda v ozadju zgodbo. Če pogledamo moje veleprodajo, se pravi, kjer gledam prodajno vrednost ali pa lahko tudi RRC, vidim, da sem v letošnjem letu oziroma v izbranem letu ustvaril dobrih 42 milijonov evrov prihodkov, v prejšnjem letu, to kar je moj cilj, pa 40 milijonov. Takoj mi pove, ali mi gre posel trenutno dobro ali slabo, z odstotkovnimi izračuni, zeleno seveda pomeni v redu, rdečo pa malo slabo. Na hitro v trendni črti tudi vidim v mesečnem pogledu, kakšen je moj trend poslovanja v letošnjem letu. Se pravi, kljub temu, da je lahko trend padajoč, smo še vedno boljši od prejšnjega leta. Na levi strani me čaka pregled vseh poročil, ampak vsak ta plošček je tudi bližnjica do posameznih poročil, ker seveda vsak plošček ima neko zgodbo v ozadju, zakaj je tak, kakršen je. In nanj lahko pridem tako, enostavno kliknem nanj.